tišini uradno. Ja, jaz sem zelo za to, da rešimo krizo, valjda. Pa po mojem tudi nisem edini. Problem je samo v tem, da moramo spomniti, kje začeti, kaj je glavni issue, pa kdo je najbolj kompetenten, da ga lahko reši. Meni zdaj zbrati par stvari ni glih najlažje na svetu, zato ker ne vem, kje začeti, kar pomeni, da rabim ogromen tim za to. Glih tle se začne to, ta multidisciplinarnost, ko smo se šli kot mlajši ljudje, smo se naučili delati z ljudmi, smo izoblikovali odnose, smo se začeli štekati. Moramo zdaj narediti naslednji korak, kjer se naš sektor začne združevati z drugimi disciplinami. Najprej moramo se obračati, kaj oblikovanje je. In jaz mislim, da je itak vse. Tako kot vsaka stroka lahko reče, da čisto vse je zakon, vse je povezan z zdravjem, z sociologijo, z družbo. Lahko tudi mi rečemo, da je vse povezano pa prepleteno z oblikovanjem, zato ker to je samo stališče, oziroma naš pogled, ki smo ga izbrali, zato tudi lahko ga rešujemo, je, ker ga najdemo povsod. In najprej sem mislil, da akademija mi ponuja samo to, da bom umetnik, ki bo priznan po smrti, ali pa tudi če ne priznan, ali bom pa delal neke ilustracije za Zeitbank. Dokler nisem pač v nekem tretjem letniku srednje ugotovil, da obstaja tudi oblikovanje. In sem začel na tečaj oblikovanja, kjer sem se pač angažiral, pa res poznal. Pa sem pa, v bistvu, ko sem se opisal na oblikovanje, sem ugotovil, da je to. Da sem prav odločitev naredil. In takrat, ko sem to se odločil, sem tudi resno vzel. K sreči nisem imel avta, tako da sem mogel biti cele dnevne fakse, ker sem imel predolgo pot za domov. In bolj v bistvu ta moja ljubezen tudi se združila z predanostjo. In sem bolj kot ne cele dneve to delal. In nekje vmes sem tudi služil drobiž še s tem. Pa sem si rekel, kaj pa če jaz ne bi nikoli več služil z ničemer drugim, kot s tem. Pogoji so malo slabši, sam glih zato nas dela trpežnejša. Če eni ljudje, kateri pač tudi večino jih poznam, grejo čez to fazo, dobijo tršo kožo, plus več kompetenc, bolj se moraš boriti, niti vse dano, iščeš nove rešitve. Zato, prav zaradi tega, smo na enih področjih močnejši, kakor drugje. Nimamo pa tega še navzven. In če poskrbimo za pogoje, ti ni treba nikoli ven iti. Ampak, če bi me povabili nekam, pa sploh ne vem kam v resnici trenutno, ker sem itak se skozi upet v to multi vse karkoli, pač bom povedal si, ker imam rad izzive, pa radoveden sem. Tako da, ne vem, zdaj kom dejansko odličen komentar pa za PR, ki ga lahko sploh nutar tudi, je en, ki me je presenetil, da je rekel, da smo kot zdaj najboljši produkt slovenski za Žižkom pa Lajbahom. Pa ga sploh ne znamo jahati. Sploh nismo rekli, fuck, ključ tega, fukan 5 čukov, zdaj le v kombi vse zmeč, gremo turo. Kar tako bilo, izda se nam da. Jaz bi tle nekaj delal, ja, se bo čas bo povedal. Ja, vizualna kultura, pa v bistvu vsa ta kreativnost in kjerkoli pojem lahko še zraven damo v to kotu, je pač res na nivoju kjerkoli druge države. Sam nimamo skupnega kanala komuniciranja in tle zaostajamo. Ker če bi mi pač ta material sam zbrali, pa če bi ne bilo toliko sporov znotraj stroke ali pa nerazumevanj in zunaj stroke, bi imeli lahko odličen eksport produkt oziroma izvozni produkt. V bistvu bi mogli začeti mi s tem, da ga najprej razumemo in razumeli bi ga lahko tako, da imamo Kitajce, ki pač producirajo najcenejše na svetu in da je brez veze, da mi zdaj zbijamo ceno pa jih lovimo v tem, da jih nikoli ne bomo prehteli. Če mi naredimo za 5 evrov, bojo oni za 3 cente. Če mi za 3 cente pomeni, da pri nas zbijamo plačo na
na isto sužne lasniško, kot imajo oni. Zdaj, plus nimamo toliko resursov, kot oni. Imamo pa nek specifičen know-how, pa neko tradicijo, pa zgodovino, ki nas je naučila to, da če spodaj pač piše, pa bom res banalen, če spodaj pač piše Warhol, ali pa če spodaj piše, ne vem, BMW, boš rekel, čakaj, se vem, kitajski avto je cnej, se vem, Kitajec lahko reproducira Warhola, pa naredi po isti tehniki, čist isti tehniki, ko daš skupaj rečeš pizza, ne vem, majke mi, ne vem, podpis je isti, papir je isti, vse isto. Sam, zakaj mi istočasno vemo, ko govorimo o tem, da ni vsem? Ja, da se ne komercializiraš, je vprašanje, ne? Je pa v bistvu to, da če se najbolj vidite vedno nekoga, ki se ven meče, pa se ful hoče izpostaviti. S to vsi delamo. To pač, mislim, ta egotrip se ne morate nikoli preveč očitati, ampak ga morate sam zadržati v neki zdravi meri, ker je tak vsak posameznik je pač vedno ednina. Ti začneš staviti, jaz sem pa že egotrip. Kje se začne pa un drek, je pa v bistvu stvar konteksta ali pa nekih vrednot. Vse ljudi, ki poznate na svetu, so pač znani zato, ker so se odločili, da bi pač radi nekaj naredili, jih je okolje pol priznali, ampak oni so se mogli pol tudi, če so skromni, so se mogli tepst z ne drugega stremo nastopa ali pa z medtem, ker neki ekstrovertirani ljudje imajo bližnjice, ampak njihova naloga je, če imaš že to prednost, da si ekstrovertiran, je pa pol nek zdrav odnos do v bistvu vsebine, ki jo vam daješ. Tvoja konstantna prisotnost nima več relevance, če se ponavljaš. Razen, če se ponavljaš zato, da bo nek radikalen učinek. Drugače pa ne vem, kako bi to rekel, ta varnost, če imaš, ti v bistvu, da ti ni treba skrbeti za njo, zato ti ni treba sprejeti vsake stvari. Ker če imaš ti ta po Maslovi teoriji vse spucan že, si pa v bistvu pri samoaktualizaciji na vrhu. In začni samoaktualizacijo, začni se iskati. Ne, mislim, nabirite izkušnje sam, a če so boljše izkušnje, se pa vsaj ne podpisati pod njih. Problem rata mogoče pri komercializaciji to, da nekje po 5 letih ugotoviš, da si najbolj vpet v nek servis, katerega niti malo ne verjameš. Za sam otip je super, za neko konstanto, pa v bistvu ti na nek način skrbiš, da ta komunikacija bullshit vrednot, zaradi svojega talenta rata uspešnejša, zato, ker si to dobro skomuniciral. Kar pomeni, da si delno kriv, da je ta bullshit zdaj toliko mainstream. Takrat se šele vprašaš, v bistvu upis, da se tle sem pa jaz malo preveč pomagal, ker jaz ne verjamem v to. In takrat si v resnici, ker ne verjameš v to, takrat si naredil napako. Drugače, če verjameš, pač tudi če delaš za kogarkoli, to je pač stvar posameznikove odločitve, ampak mislim, da si najboljčkrat v konfliktu, tudi v tem slabi karmi, katero nosiš okrog sebe, glih zato, ker na konec dneva še same verjameš v projekt. Mislim, ful je dost delovnih mest, ker si jih sami bomo naredili, tako da nas nikoli ne sme biti strah. Če boste vi pač vedeli, da znate delati stvari, pač manj jejte takrat. Ne jejte zdaj pol na koncu čist neki drugste. Samo manj jejte. Vsem stari. Vse, če bankrotiraš, nič, jaz sem bankrotiral. Si pač pol si nazaj. Kaj se pa zgodi? Pač brez denarja si. Ja, in samo močni preživijo, ampak če moč v solidarnosti pomeni, da solidarnost preživijo. V bistvu, kaj nasloviš kot to pozicijo moči, je po mojem izhodišče. Tako da jaz sem za evolucijo, ampak revolucija me sam straši zaradi cikličnosti, zato ker mi smo v obdobju, ki ima internet, kjer imaš možnost glih to, da se še nikoli nismo lahko toliko štekali s tokimi ljudmi naenkrat.
tle je ta prednost tega dialoga, ker pa tudi v bistvu vsega, ki je že na internetu, da lahko vse izbrskaš, se lahko en najbolj reven človek, danes je revščina in tako drugače klasificirana, folk ima računalnike, pa net pa je reven, pa še vedno trailer parkov, ampak imajo net. Pomeni, da so lahko eni, ki so dedicated, v vukojebeni, ne vem, kjeremkoli polu, mogoče v najslabših pogojih, sam net in pa dela, se učijo stvari, katere bojo čez 10 let najpametnejši v tem. Bojo vedeli, bojo lahko politiki v resnici, pa so najbolj revni, zato ker imajo dostop do tega znanja. Medtem, ker klasične šole, če se ne reformirajo v izobraževalnih sistemov, če se ne reformira, zaostajajo za ljudmi, ki so samo uki prek neta, pa je nek Indic, Kitajc, ki imajo, v bistvu se dejansko dogaja to pol prednost, pa več znanja, kot nek izobražen akademik, ki je lahko celo, mislim, primerljivo s Harvardom na konc dneva, zato ker znanje, ki ga tudi Harvard pač proizvaja, ga daje na internet in ga lahko bere kdorkoli in se dogaja en zasuk še vsem. In tle jaz vidim to prednost v tej evoluciji, da se vse to samo čez noč zgodi. Čez noč se je zgodil net, čez noč se je zgodil mobile, kar vsi imajo telefon, čisto vsi. Pa sploh noben ne pomisli več. Pa je bilo, ne vem, 10 let nazaj, še manj, sem jaz gledal ene video, ki je bila neka interaktivnost. Pa sem si kar dal pod bookmarkse. Ena taka miza je bila, ker si ti delal na dotiku se, pa je bilo, kje smo mi, the future is now, danes je iPad, to telefon, pa vse ne more bolj boliti. Vsi so tako, ja pa sej, še slabo mi dela, še to ti je v resnici tako, my god, tole je pa treba spedenati, tole je pa kje pa je ta teleport, ki ga že čakamo. Tako da v bistvu se konstantno, neka evolucija konstantno, ni treba, da se zgodi, da moramo zdaj vsi iti na ulico, pa razfukati nekaj, pa zauzeti, pa kar je naše, pa to, ampak se to delamo znotri mikrosprememb, ne. In ta počasen tok se mi zdi, da v bistvu imam feeling, da naša generacija se noče streljati, pa noče vzeti puške, pa reči, to je naše, zato ker hoče povedati, ne model, to je od vseh. Vse mi več držav, vse smo na netu in sam še isti jezik iščemo in glih tle se mi zdi ta prednost, da se ne bomo šli streljati pa metati nekih kock, ampak da bomo počakali, da te ljudje umrejo. Bomo se že šli, bomo že počakali, vse je cool. Pač ali bojo oni naredili z nami most, mi ga konstantno z njimi hočemo narediti, ampak nam ne dovolijo, ker imajo svoje, ampak njih bo bolj usekala kriza, kot nas. Mi smo tok še komod. Pa v bistvu te rasti skozi vso to tehnologijo pa razumevanja, za razliko od starejše, ki so eni šele tudi rojeni v času začetkov televizije, ki v danes resnica ben več ne gleda skoraj. Mislim, od naše generacije, jaz mislim, da ben v streh ne gleda televizije. Jaz sploh nimam. Ker je enosmerna komunikacija. In zakaj bi se to šli? Medtem, ker tle se starejša generacija pač ta dnevni dosič informacij, ki so valjda nujne za splošno razgledanost, ampak kaj ti ta splošna razgledanost? Na kavi pove, ja, ti znam potres, my god, stari, bačuka mrtvih, pizda, samo res. Pa viš, kaj je še ena slaba novica? Un je v razkosu v Celju s sekiro. Pizda. Hodo, da se sam to učimo, veš. Mislim, news je tudi nekaj, kar najbolj vpliva na družbo, pa greš na 24 ur, pa sploh ni rubrike kulture. Ali pa je najbolj gledana z Joški. Kar je hodo, jaz imam vrat Joške, don't get me wrong, sam ne na 24 ur, bom že šel drugam. Tako pač. Po mojem bi bil propalica. Ne vem, kaj bi bil. Jaz sem se v tem tok najdel, da imam res probleme, kaj bi res lahko bil. Dober sem bil v košarki, res dober, pač vsak dan sem hodil ven igrati na Fužinah, z Manjeges. Srečil sem se samo na teh razpotih. Nikoli nisem se vprašal, bi bil
ekonomist, ki bi vedel, da bi bil zanič ekonomist, ki bi mi v osnovi bilo vedno težko nekaj prodati, če ne bi verjel. Ki bi imel tako, ali sem ga dobro nategnil, kako se lahko hvališ s tem. A veš, pol pravnik, nisem človek, ki si memorizira. Imel bi probleme s tem. Ful bi hotel biti kaotičen sem in ne bi mogel biti v bistvu nekdo, ali pa bi lahko bil, sej pač, jih to je to, ne. Sam si postavljaš omejitve, sam na lasten karakter, a saj tako, ko sem ga čez leta razvil, sem ga razvil v glih v to smer, da si sploh ne predstavljam, kje bi mogel narediti neko odločitev, da bi šel nazaj, kar pomeni, da mogo že prej načrtovati v tem, kaj bi bil. Jaz sem bil pa skozi malo. Preveč sem bil, preveč stvari sem naenkrat razmišljal, da bi lahko jih usmeril samo v eno. In v tem, da preveč stvari razmišljaš, imaš ful probleme na nekih fokusiranih stvari. In če bi pol srednjo šolo, osnovna je bila pisati kaj, pač to sem se tudi malo učil, ko sem vse štekel. Sam zato, ker je bilo resnic to tisti. Jaz ne vem, ko je lahko folk fuknil osnovni. Pač, da ni hodil in tako. In pa je srednja prišla, je bil pa kar tak reality check, ker zdaj smo pa mi predstavljali to res više. Sem probal z isto malo truda prijeti skozi, pa sem vedel, da bo treba malo bolj se pri matematiki pa raznih fizike sploh nisem štekel ukvarjati. Tako da, čez vse predmete, ki sem šel gledati, sem se nekako predstavljal, ok, če v enem predmetu blestim, tistega grem naprej razvija. In ko sem gledal, sem imel sam velikovno pet, pa filozofijo. Pa se je rekel, ja, ok, filofaks je bila druga izbira. Po mojem bi šel na filofaks, bi začel več brati, neko čtivo, ki bi mi ga dal, se znotraj tega kroga najbolj na life čez prizmo filozofije, ne čez prizmo oblikovanja. In zdaj, po mojem, se pogovarjal isto o družbi, samo brez mojega znanja o izražanju, o obrti, kar pomeni, da bi čečkal po svoje, pa probal upal, da bi to, kar sem narisal, tudi ti videl, ali sem sam zase narisal, pa ti bi mogel 2 uri razlagati, kaj je ta krog, pa puščica manj, ker ne bi imel osnov za artikulacijo ritem. Tako da, v bistvu, to je moja veščina, ki imam, ampak vsebina je pa mogoče res filozofija. Thanks, ki si mi pomagal mi prijeti do mojega bistva, ali kaj. Tak s frotom vas, nekaj prišli. Ja.